že stoji. Pa, če dovolite, bi mogoče začeli, še preden pa začnemo čisto pravi pogovor, pa prosim gospo Greto Jukić za besedo. Torej, jaz vas lepo pozdravljam v imenu občine Prevalje. Torej, danes s tem literarnim pogovorom, literarnim večerom, pričenjamo niz štirih literarnih večerov v okviru čezmejnega projekta Rekult. In prvi naš gost, torej osebnost Koroška, je magister Vinko Košljar. Z njim se bosta pogovarjali dr. Karla Oder in pa magistra Irena Oder. Torej, nosilka teh literarnih večerov in pogovorov je pa študijska knjižnica. Pogovor z magistrom Vinkom Košljarjem smo načrtovali že 2 leti. Pa morda že kdaj tudi več, ko sva prve besede o tem imela, ne? Ampak vedno nekje se je ustavilo pri tem, kdo bo tisti, ki se bo z filozofom, esejistom, publicistom, pisateljem, predvsem pa našim rojakom in krajanom, pogovarjal. Torej, v to prijetno nalogo sta ugriznili Karla in pa Irena in mislim, da bo danes nas ta pogovor vse obogatil. Je pa ena birokratska zadeva, ker pač to spada v ta niz čezmejnih projektov, torej ta literarni večer kot ena izmed bidrikulta, se moramo pač vsi, ki smo tule, podpisati za Bruselj. Skratka, ne zamerite, ampak tole bo krožilo okrog, pa se mi grede podpiše. Tako, izvolite. Hvala, še enkrat lep pozdrav. Seveda si mi dve s Karlo nikakor ne domišljava, da bova ta pogovor danes tako moderirali po vsebinski plati nekaj že, prav gotovo pa predvsem časovno, tako da bo tudi priložnost za vas na koncu, da sodelujete oziroma da tudi gospodu Vinku Košljarju postavljate kakšna vprašanja. Tako kot je gospa Jukićeva že uvodoma povedala, je naslov, bom rekla, oziroma ja, naslov tega čezmejnega projekta Žive vezi, akronim je Rekult, in v njem sodelujemo kot partnerji, vodilna partnerica je občina Prevalje, še Krščanska kulturna zveza, Katoliški dom prosvete v Tinjah, Društvo kulturni dom Pliberk, Mohorjeva družba iz Celovca in muzej ter Koroška osrednja knjižnica. Mogoče se tudi zaradi tega zdi čista logična izbira pogovor z gospodom Vinkom Košljarjem, za katerega vemo, da je vsaj od leta 1983 nekako razpet ali vsaj na tej se vozi tudi na tej razdalji recimo 50 kilometrov. In če vemo, da je Vinko Košljar svoja otroška leta preživlja tu na Prevaljah in mogoče še za osvežitev spomina, da je potem diplomiral na in tudi magistersko zagovor magisterske naloge opravil na isti univerzi oziroma Mednarodni akademiji znanosti v San Marinu. Mogoče spomnim samo naslov magisterske naloge Identiteta in komunikacija na primeru manjšinskega problema na Koroškem. Pa če vemo, da je bil urednik in lektor Mohorjeve založbe, soustvarjalec oziroma ustanovitelj, bom rekla, tudi glavni urednik revije Celovški zvon, predsednik Esperantskega pisateljskega centra PEN in od 2005, tako je zapisano, je doživel spreobrnenje, kristjan na izključni osnovi Božje besede, kakor je objavljena v Bibliji, tako
izjavlja gospod Vinko Ošlak. Če pa pogledamo njegovo ustvarjalnost, ki je zapisana, 282 zapisov imate gospod Vinko Ošlak v Kobisu na včerajšnji dan. To je pa skoraj več kot pa v mapi Udbe. Seveda so tu zapisi tako poezije, proze, esejev, prevodov in najbrž še kaj bi se našlo. In če mogoče poskušava začeti s to prozo in esejistiko. Za esej ste tudi prejeli nagrado leta 1999 na mednarodnem natečaju za esej v Esperantu in seveda 2003 Rožančevo nagrado za esej. Skratka, tudi leta 2012 je izšla, poznate najbrž tudi, išlo delo Usode z Koroškega, v katerem opišete šest usod, šest ljudi, Tisnikarja, Radeta Nikoliča, Pavle Putgar, Karla Pečka, doktorja Franca Sušnika in Jožefa Rjavca. Skratka, živite na obeh, ne vem, lahko rečem, stranih meje oziroma živite med Korošci, Slovenci v nemško govoreči državi in v tej, bom rekla, avtohtoni državi in uvodoma mogoče eno tako klasično vprašanje, je razlika med nami Korošci, da tako rečem, tu in tam? Ja, hvala za vprašanje. Najprej pa dobro večer vsem, ki ste prišli. Hvala. Vem, da bi vsi imeli kakšno bolj prijetno pot. Ravno prej so moja gosta uživala dobrote restauracije na Prevaljah in sta bila presenečena, kako dobro kuhinjo imamo na Prevaljah. Ne smem direktne reklame delati, katera gostilna je to. Tako da vem, da je to veliko darilo, ki mi ga date, da ste se odrekli prijetnejšim uram, mogoče tudi pred ekranom in tako naprej in prišli sem. Hvala lepa. To vprašanje je tudi moje vprašanje, na katerega nimam čisto jasnega dokončnega odgovora. Včasih, če me na Koroškem kdo vpraša, ali sem koroški Slovenc, rečem, oprostite, ne, jaz sem sicer Korošec, sem Slovenc, drugače sem pa normalen Slovenc, torej nisem koroški Slovenc. To je tako malo zafrkljivo, malo mogoče za koga tudi cinično, ampak to je bil mogoče moj največji kulturni in tudi narodnostni šok, ko sem nekako počasi z leti opažal, da v nekem smislu ima vindišarska teorija prav. Namreč vse jaz tako vidim, koroški Slovenci niso več v polnem pomenu del slovenskega narodnega telesa. Za razliko od tržaških Slovencev, če poslušate njihov radio, to sploh ne veste, ali je to Radio Ljubljana ali je Radio Trst, po govorni kulturi, po obzorju in tako naprej. Medtem ko, če poslušate koroško radijsko postajo, to je nekje v Kirgistanu, tam nekje, to je, nima nobene zveze skoraj. Muzika je v glavnem bivša jugoslovanska muzika. Ne? Torej, to so neverjetne stvari. Ali pa če samo statistiko vzamete, jaz sem bil sam presenečen, ko sem se preselil, je še recimo Horeva knjigarna imela vse še 2-3 izvode večera ali pa ljubljanskega dela naročenega, Ognjišče je prihajalo celo enih 50 izvodov, danes ni česar več od tega. Celo, ko sem bil še zadnja leta kot katoličan zaposlen, sem bil edini, ki je bral ljubljansko družino. In to na katoliški ustanovi, prosim, ker so sami Slovenci, jaz pa edini bral družino tam. Tam sem opazil, to ni več moj narod. Sicer oni imajo isto slovnico, ne približno, seveda z vsemi napakami, recimo koroški Slovenci obiščejo slovensko gimnazijo, ne obiskujejo, ker oni so zgubili čut za glagolski vid, ne, za aspekt. In to je nemški vpliv. Ne. Oni tega ne ločijo. Ne. Ampak v glavnem imamo skupno slovnico, imamo skupno slovar, tako da če koroški Slovenc počasi govori, ga jaz približno razumem. Ampak nismo pa več isti narod. To je moja teorija, lahko da krivico delam, ampak jaz ne morem drugače. Če sem iskren, moram tako povedati. Torej, ta
ta ločenost, ki jo je seveda še posebej utrdil režim po drugi svetovni vojni, ker prej ločenost ni bila tako velika. Ne. Potem je bila pa ločenost totalna, je bila železna zavesa. Samo en primer bom povedal. Ko je UDBA skušala uničiti obnovljeno delo Mohorjeve družbe v Celovcu, so poslali posebno delegacijo, ki je bila napol udbovska, napol kulturniška, celo kakšen duhovnik katoliški je bil zraven, ki so se podali v to službo. In ti niso smeli iti na Koroško, tako kot se jaz zdaj vozim, ali pa preko Ljubelja, ali pa preko Mađarske. Tako da ne bo kdo imel iluzij, kakšna država je to. Zapravi, državljan Jugoslavije je smel v Avstrijo samo preko Mađarske meje. Zapravi, mes je morala biti ena država, ki je veljala za socialistično in skozi tisto je lahko potem ta delegacija šla red delati na Koroško. Drugo so bili seveda pa ilegalni pohodi, torej UDBA se je na Koroškem obnašala kot država v državi, je ograbljala ljudi, jih pobijala še nekaj let po vojni in meni je celo moj takrat prvi šef, direktor Mohorjeve, dr. Harnpe, ki je že pokojni, mislim, da on bil celo brat od mežiškega župnika, doktora tudi Hornpeka, nema se ga dost spominja še, jaz se ga kot otrok še spominjal, ker mi je eno pesmico za škofa napisal. No, ta bi pa njegov brat je bil moj predstojnik in tam mi je prepovedoval, kako je prišla delegacija UDBA k njemu v pisarno in mu v nekem smislu moram reči pošteno povedal, kar je hotela doseči, rekla, jutri odnehajte, ali pa uporabite tole in so mu dali pištole na mizo. Ker če ne bomo to naredili mi. Tako je to bilo. Tako da ta železna zavesa, ki je bila hujša, kot si ljudje predstavljajo, je naredila svoje in veste, koroški Slovenci je imel potem zelo neprijeten status v Avstriji. Po eni strani so ga Nemci koroški obtoževali ultramontanega katolicizma, ker je zanimivo, da Nemci na Koroške, ki so katoličani, so bliže protestantizmu po svoji duši kot pa katolištvu. Namreč, ker protireformacija na nemškem delu Koroške ni bila tako ostra kako tu. Mi imamo na Uršli to znamenito cerkev, ki je spomenik protireformacije in njene grobosti. To ne smemo pozabiti. To je bil triumf, zmaga, pregona protestantov in ta triumf je bil potem nekako vizualiziran s to cerkvijo, ki ni bila tako lahko zgrajena. To je bilo treba z volmi in z rokami, tiste velike klade, kamno gorno nositi, samo zato, da je lahko bil ta triumf zmage nad evangelijem. No, na Koroškem, na oni strani, ni bila tako triumfalna zmaga in zato se je ohranil, torej nekaj duha protestantizma se je tudi pri katoličanih ohranil gor in zato so oni tudi zelo kritični do katoliške cerkve vedno bili. To je zanimivo. Deloma je to pospeševal tudi Hitler potem. Hitler je zelo igral na to staro geslo Bismarckovo Weg von Rom, prav čud Rima, in to je nazizem prevzel. Kar mu je popasilo, je pa Hitler se zelo rad povedal, da je katoličan, ker je tudi dejansko bil. Ni bil nikoli izključen iz katoliške cerkve, nikoli izobčen, ker je samo okoli 50 milijonov ljudi dal pobit, medtem ko je 300 Slovencev koroških bilo izobčenih iz katoliške cerkve, ker so naredili pa res veliko hujše grozodejstvo. Namreč brali so tale slovenski vestnik. In to je bilo za cerkev argument, če že so to komunisti, slovenski vestnik ni bil komunističen časopis, to je bil časopis, ki je bil naklonjen Jugoslaviji, tudi nekoliko bolj levo usmerjen, naročniki so bili tudi duhovniki med njimi, vsi cerkveni prazniki so bili objavljeni, življenjepisi duhovnikov so bili objavljeni, to ni bil komunistični časopis. Ampak za Vatikan je bilo to dovolj, da so teh 300 Slovencev, recimo Andrej Kokot, pesnik, ki ga vsi poznate, ki je pred dveba leta umrl, je bil tudi, on mi je sam pripovedoval to zgodbo. In ko so jih potem čez 30 let milostno sprejeli nazaj v cerkev, je bila taka majhna novičica opravičila oziroma pojasnila. Prej pa na veliko. Zakaj smo bili. Samo tako, da malo razumemo, v kakšnem območju se gibljamo in zato tudi moja, bi rekel, vloga, to jaz se nisem na domačo gor med Slovenci. Z Nemci jaz nimam nobenega problema. Mesta dva Slovenca dala vedeti, da naj izginem nazaj še zmejo. Eden levičarski Slovenec in eden desničarski Slovenec. Od Nemca še nikoli nisem česa takega slišal.
Jaz sem se lahko z Nemci vedno in jaz nikoli nisem skrival svojega slovenstva daljše od tega. Torej, jaz govorim glasno slovensko, tako kot govorim, govorim tudi v Celovcu. In nikoli še nisem doživel nobene šikaniranja z nemške strani. Če, potem v slovenske strani. A se smem navezati zdaj na ker ste omenjali katoličane. Kakšna je razlika med katoličanom in kristjanom? Vprašanje pravzaprav pošilja gospod Drago Presivčnik. Ja, sej, to sem vesel. Ta razlika, seveda na formalni strani, razlike skoraj ni, ker katoličan bo vedno rekel, jaz sem tudi kristjan. Se, to je stvar, to je zelo zanimivo, odkot sploh prihaja beseda kristjan. Bom začel z zelo komične strani. A veste, kaj pomeni beseda kreten? Če kdo komu reče, da je kreten? Ne? No, kreten je eno najhujših žaljivk v našem jeziku. Ne? Beseda prihaja pa iz francoščine, kretien, in to povedi kristjan. Dabič, zakaj? In zelo podoben pojav imamo v ruščini. Kako se reče v ruščini, a kdo ve, kmetu? Ne? Možik je točan. Kristjanin. Ja, zakaj? To ni slučajno. Namreč, dokler so ljudje, tudi katoličani, so dolgo časa še bili zelo blizu Evangelija. To je najhujše stvari, so se v katoliški cerkvi začele dogajati s koncilom. In pa seveda 19. in 20. stoletje je daljše najhujše. Prej katoliška cerkev ni imela toliko, bi rekel, takih nebo pijočih herezij, kot jih ima danes. Recimo, te glavne tri dogme, torej dogma o brezbadežnem spočetju, ne Jezusa, ampak Marije, te je v Bibliji absolutno ni, to je izmišljena stvar, je bila sprejeta 1854. Dogma o papeški nezmotljivosti je bila sprejeta 1871. In ta dogma je povzročila en majhen razkol, takrat je nastala tako imenovana starokatoliška cerkev. In v tej cerkvi bi skoraj pristopil tudi škof Strossmayer, ki je eden izmed idejnih očetov Jugoslavije, to je tisti, ki ste nostalgiki jugoslovanski, morate vedeti, da je bil Strossmayer, kajti Jugoslavija je, bi rekel, duhovni otrok z dveh strani, in sicer z katoliške strani sta bila to škof Jeglič iz Ljubljane in pa Strossmayer, ta dva sta gojila to jugoslovansko idejo, in drugi vir Jugoslavije je seveda prostozidarska loža. Ne? Tako da meni so se malo čudili ljudje, zakaj sem se vedel, tudi moja žena mi dolgo ni verjela, ko sem šel v Avstriju, sem vedel, da bo Jugoslavija razpadla. Ne? Čeprav so vsi presegali, da sa tvojega puta nikad ne skrenemo. Ne vem, kje so zdaj tisti, ki niso skreni. 100 tisoč jih je bilo v Sloveniji takrat. Ne? Niti enega več ne srečam od teh, ki niso skrenili. Ne? Takrat sem prebral delo eno tako notičko majhno, in vedno je treba brati najdolgih člankov, to je zguba časa. Berte tiste najmanjše stvari, ker tam so bistvene stvari, no, v časopisih. Ja, in tam je pisalo v tisti majhni notički, da je mojster velike nemške lože obiskal Beograd. Takrat sem jaz vedel, Jugoslavija je konc. Namreč, ker to sem vedel, kaj je, odkot prihaja ta ideja Jugoslavije. Tako da prijem končno k tej temi, v čem je razlika med katolištvom in krščanstvom. Torej, to sem že povedal, da kristjan biti je pomenilo biti tepec. Ne? To je napovedal Kristus. Zato in treba brati časopisov. To vemo od Kristusa naprej, da tisti, ki je res kristjan, velja v očeh sveta za norega. In v pismu Rimljanom imate lepo, apostol Pavel pravi, Bog si je zbral to, kar je neugledno, kar je šibko, kar je noro v tem svetu, da bi usramotil to, kar se ima za pametno, kar se ima za nobel. To je ta zgodba. Zato kreten v francoščini, ki smo ga mi prevzeli, ne da bi ljudje vedeli, kaj to pomeni, in kristjanin v ruščini, to se pravi, kristjan tisti kmet, tisti trapas kmet, ki ne razume stvari. Celo pravoslavni Rusi se je to prijeli. Zanimivo. Za Francijo razumem, ker Francija je sekularna država. Tam vere skoraj ni več. To je Francija stokrat bolj poganska donsko pa Slovenija. To je, Slovenci imate še razmeroma veliko vere. Sicer napačno, ampak jo imate. In tem, ko Francozi, to ni nič. To je samo še en penak. To, kar Boris Vian pravi v svoji knjigi
Pena dni, ne, mislim, da je naslovna čudovita knjiga, to priporočam. To je točno to, to je prikaz Francije, kar je ostalo do danes. Ne. To je, nekaj Voltaire je še ostalo, vse drugo je pošlo, Maritena že davno ni več. In razlika med katolištvom in krščanstvom je ta, da v središču krščanstva je Kristus kot oseba, zato recimo tisti, ki oznanjamo evangelij, ne oznanjamo nobene cerkve. Jaz še nobenemu nisem rekel, jaz te pa vabim, pridi pa se včlani v našo cerkvo. Mi vabimo Kristusu. In to je tudi kriterij, tisti, ki ne oznanja Kristusa, ampak oznanja cerkvo, ta ni kristijan. In večina misionarjev na svetu pa oznanja svoje stranke, svoje firme, svoje cerkve. To ne pomeni, da ne cerkve ne bo, obstaja Kristusova cerkva. Samo tista neverba zase, tista kaže naprej. Tista je kaže pot Kristus. To je bistvo. In druga stvar, mi pa seveda nimamo Kristusa živega med nami, v tem smislu, da meš telesno živega. Imamo ga duhovno med nami. Tisti, ki so v njegovem imenu zbrani, drugi ne. Drugi imajo nekega drugega kralja med sabo. Pač pa imamo nekaj, kar nam je on zapustil, in to je ta knjiga, to je njegova beseda. To se pravi, bistvo krščanstva sta dva stebra, Jezus Kristus kot oseba, odnos do njega in ta bistven, vse drugo je sekundarno ali pa terciarno. In pa njegova beseda. Ker brez njegove besede mi nimamo njega. Mi pojma nimamo. Vse informacije o sploh o, in o judovstvu in o krščanstvu so v tem knjigi. Drugih verov mi nimamo. Mi imamo sicer sekularne vere rimskih zgodovinarjev pa judovskih zgodovinarjev Jožefa Flavija in tako naprej, da je Kristus res živel, ta potrdila imamo. To se pravi, da tudi zgodovina potrjuje, da ta oseba je živela, da je bila križana in tako naprej, to tudi svet potrjuje, to se pravi svetna zgodovina, to je objektivno. Tako da vse tiste flauze 19. stoletja, da Kristus nikoli ni živel in na tem je marksizm, bolj sem zrastil na tih oslarijah. To lahko pozabite, ker mi imamo svetno literaturo, ki potrjuje, da Kristus je obstajal in tudi, da je njegova zgodba približno taka bila, da je ozdravljal in tako naprej. Medtem ko katolištvo je pa pravzaprav zanimiv pojav, namreč v nekem smislu je vsak kristjan, če je res kristjan, tudi katoličan. Namreč katolikos pomeni v grščini vesoljen, svetovn, vseobsežen. In kdor je res v Kristusu, ta živi v tem ključu. To se pravi, pravi katoličan je pa zapravo kristijan. Namreč tisti, ki ima v središču samo Kristusa in njegovo besedo, pa nič kaj drugega. Če pa rečem Rimu katoličan, to je pa zdaj problem. To je pa, če jaz prevedem, če ustavim dve drugi besedi, pa rečem vesoljn namesto katoliški, tako da bo bolj prezentno nam. In namesto rimski rečem lokaln, se ta cirkev imenuje lokalno-vesolna. Ja, kaj je zdaj to? Ali je lokalna, ali je vesolna. In žal je lokalna. Rimska cirkev je lokalna cirkev. In če bi se imela za lokalno, bi ne bil z njo tak hud problem. Namreč nihče ne bi imel kaj proti, če bi obstajal zahodni patriarhat, pa vzhodni patriarhat, kar je dolgo tudi obstajalo. In zanimivo je, da je šele Benedikt ukinil, to je predzadnji papež, je šele ukinil naslov patriarh Zahoda. Ker rimski škof ima enih 45 naslovov, ne? To je v stilu Kristusa, kot veste, ne? Zelo skromno. Ne? In en izmed teh naslovov je bil patriarh Zahoda. Ne? To ni kaj slabega, v tem smislu bi ga tudi jaz lahko priznal, zakaj pa ne? Ne? To ni kaj bogokletnega. Ne? Ampak, če analizirate besedo papež, ne? Tu je pa hud problem. Ne? Prvič, to besedo so uporabljali, je uporabljal najprej dolgo aleksandrijski patriarh. Potem so jo v vzhodni cerkvi začeli uporabljati celo preprosti duhovniki. Ne? Župniki pravoslavni so uporabljali, da je papa. Ne? Ta beseda pomeni pa natančno to, to je samo latinski prevod hebrejske besede Abba, ki jo Jezus uporabljal v svojo veliko duhovniški molitvi, ki jo imate v Evangeliju po Janezu. In on s to besedo nagovarja svojega nebeškega očeta. In če se ima kdo izmed ljudi za Abbo, pomeni, da se ima za Boga. To je blasfemija
v čistem pomenu besede. To se pravi, sama beseda papež je blasfemija, to je preklinjanje Boga, kajti kdor se ima za papeža, za abbo, ta se ima za Boga. To je en problem. To je ta problem obstaja že približno od 4. stoletja, smo tu celo zapisano, kdaj je prvi papež se nekako sam imenoval, to je bil Gregor VII. Od leta 1071. On je šele v polnem pomenu te papeške insignije nekako zbral okoli sebe vse to, kar danes ta beseda pomeni. Ta pojav papež, to se začenja že davno prej. Se začenja že v 3. stoletju. To je počasi raslo. To ni bil državni puč. To je bila evolucija. Prav v Darwinovem smislu. To je počasi se nabiralo vedno več oblasti, vedno več imetja, vedno več slave, vedno več časti. In v srednjem veku, kakor veste, papež ni bil samo cerkveni vladar Zahoda, ampak je bil predvsem svetni vladar Zahoda. On je bil, namreč, zakaj ima papež tri krone, ki si se zdaj so jo shranili v muzeju, ampak to je samo gesta, vsi si duhovno še vedno ima triara se reče, se pravi, tri nadstropna krona. Namreč ena krona je za Rim, druga krona je cerkveno za ves svet, tretja krona je pa za svet v političnem smislu. Namreč papež je lahko odstavljal in postavljal cesarja in kralje. To se morate enkrat misliti. To je take oblasti, še noben človek na planetu ni imel ne prej pa ne pozneje. Zato so cesarji, vi jo poznate pojem Canosse, ko je moral nemški cesar, ne vem, 14 dni celo po zimi zunaj pred njegovim gradom čakati milosti, da se ga bo papež usmilil, da bo preklical iz občine. Tako oblast ima papež. On je kronal, to je edini, ki se mu je uprl, je bil Napoleon. Se dobro spomnite, če ste gledali film o njem ali pa brali knjige o tem. Torej, on je celo papežu, ki ga je povabil na svoje kronanje, mu je vzel krono iz rok, pa si jo sam postavil na glavo, prav demonstrativno. Drugo, kar jaz tudi nisem vedel, to mi je pokazal naš rojak, doktor, Rebernik, ja. Ko sem bil enkrat v Vatikanu, mi je razkazal, takrat mi je tudi pokazal to, Trubarjo knjigo, ki sem jaz zdaj prevedel v sodobno slovenščino, to je crkovno orningo, mi jo je iz vitrine dal ven, da sem jo videl. No, in mi je tudi povedal ta detajl, ki je neverjetno, v knjigah bo se to težko našli, da je Napoleon se dal s konjem vred spraviti na kupolo cerkve svetega Petra in je demonstrativno tam z mečem pomahal se štiri strani neba, s tem je on definitivno oduzel papežu to svetovno oblast. Tako da, Bog je dobesedno uporabil Napoleona, ki ga Hegel imenuje svetovni duh na konju, ne reč sveti duh, ne? Svetovni duh, to je nekaj drugega. Svetovni duh, to je Satan. Ne? Ampak objektivno je bil naš zaveznik. Torej, brez Napoleona bi mi bili še vsi danes sužnji Vatikanu. Smem zdaj še eno vprašanje. Ja. Zdaj ste tako lepo naredili, pravzaprav uvod v to moje vprašanje, izhajate iz besed, razlagate besede. Ja. To pomeni, beseda je tudi vaše orožje po vsem tem, kar ste napisali. Kaj pa je za vas jezik? Pišete v slovenskem jeziku, pišete v nemškem, v esperanto. Je jezik del identitete posameznika in skupnosti ali je to le sredstvo za komuniciranje? In kako vidite prihodnost slovenskega jezika in prihodnost narečja? Vi poznate vprašati. V glavnem nič od tega ne vem, ne? Ampak bom poskusil... Vendele, delate ja. V tem prostoru, ja. Delate z besedo, delate z jezikom. Ja. Veste, tisto, kar je človeku najbližje, s čim najbolj dela, o tem pravzaprav najmanj veš. Ne? Recimo moja žena, ki je rodila 4 otroke, o ginekologiji pojma nima. Obratno, ginekologi so najslabši ljubimci. Ne? Se pravi, to ni ista stvar. Ne? Nekaj dobro početi, pa nekaj poznati kot znanost. Ne? To ni ista stvar. Ne? Jaz nobeni punci ne bi priporočil, da si ginekologa dobi za fanta. Čeprav so ti edini strokovnjaki za to področje. In obrnjeno. Tako da, jaz sam nijem čisto jasnega pogleda, kaj vse jezik je. Dejstvo pa je, da ta svet, vsaj Biblija tako uči, ni bil stvaren niti v obliki prvega koncerta,
niti v obliki prve razstave, grafike ali pa olj ali še se takega, niti v obliki kakšne prve zgradbe, arhitekture, niti v obliki plesa, kot nekatera vrsta azijska verujejo, da je bil ples začetek tega sveta. Ne? Skoraj vsaka religija ima eno od umetnosti, bi rekel, za začetek sveta, zanimivo. Medtem ko Biblija pravi, da je Bog ustvaril z besedo. To se pravi, ta svet se je začel v nekem smislu kot božji literarni večer. In ne samo to, ampak tudi njegov sin, to je ime, eno izmed imen njegovega sina je beseda. To je začetek Janezovega evangelija, je prav ta. Namreč ne samo to, ampak beseda je bila Bog. To se pravi, ker nekateri pravijo, ki imate dokaz, da je Jezus res bil Bog, ja, začetek Janeza evangelija, to je popolnoma jasno, ker beseda je Jezus. Ne? To se pravi, beseda je v smislu stvarstva ne samo orodje, ampak je tudi oseba. Oziroma, najprej je oseba, potem šele iz tega orodja da nastane. To se pravi, da treba biti do besede zelo odgovorno. To je prvi nauk iz tega, tako vse mislim. In da vsi grehi se začnejo z grehom nad besedo. Zato me včasih ljudje imajo za malo sitnega, ko včasih insistiram, bi rekel, na izvirnem pomenu kakšne besede, ker pogledajte, zanj sem prav eno genialno domislico ene avtorice v Avstriji, presenetljivo, to ni moški povedal, bo ženska, namreč zgražala se je na to bedo, na to neumnostjo, bi rekel, tega genderske filozofije, genderske ideologije, da zdaj moraš vsak stavi, v Nemčiji je to še posebej zoprno in še posebej pogosto, tu se vidi ta nemški duh, ki v Boga slepo, v Boga vsako slavi. Edino Bože besede ne v Boga, vse drugo pa v Boga. In zdaj vsak Nemc reče, vedno ponovijo za oba spola vse. No in ta dama je napisala genialno stvar, pravi, a veste, zdaj se tudi ne sme več reči moški ali ženska, torej recimo ne sme se več ženska, ker to je že, bi rekel, spolno opredeljevanje, ne? Ker po tej teoriji ženderski ni naravnih spolov, ampak mi smo narobe vzgojeni. Ne? Ker če pač namesto, če daš fantku drot pa klešče, bo moški iz tega nastal. Ne? Če mu pa daš prejo pa šivanko, bo pa ženska. Takega slarija. Ne? In pravi, to ni ženska, ampak je to človek z menstrualnim ozadjem. To je definicija za ženske. In tako naš jezik propada, veste. Poglejte, mi ne smemo več reči hiralnica. Mi smemo hirati, to smemo, ne smemo pa temu reči hiralnica. Mi ne smemo več reči, da je kdo star. Mi ne smemo reči dom starih. Ne, starih ne sme biti. Rečemo dom ostarelih. Mi ne smemo niti več reči, da kdo umre. Ampak imamo spet ene druge ovinke. Skratka, nobena beseda ne sme več ohraniti svojega izvirnega pomena. Veste. To je napad na jezik, ki ima nek svoj cilj. Namreč tisti, ki jezik destrukturira, ti imajo en drug cilj. Oni točno vejo, ali pa se slutijo, imajo svoj instinkt, ki je pravilno, to je satanov instinkt, da če jaz uničim jezik, bom uničil resnico. In to je satanov glavni cilj. Uničiti resnico. Namreč, predvsem resnico o tistim, ki je sam beseda. Ki je sam beseda. To je glavni cilj vseh teh teorij. Zato so to so hujše stvari, kot pa to, kar zdaj naši bratje muslimani delajo. Veste. Ljudje se vsi bojijo samo krvi. Ne bojijo se pa tega, kar pelje krvi. To je ta problem. Tako da jezik je zelo občutljiva stvar in z jezikom se ne kaže, rekel, jaz se tudi šalim z jezikom, ampak v osnovi je treba do jezika imeti zelo spoštljiv odnos, kajti že poročilo o stvarjenju ima zelo zanimivo, torej mene je opozoril na to, kako jezik res je nastal. En profesor iz Moskve, on je bil predstojnik primerjalnega jezikoslovja, torej interlingvistike na Moskovski univerzi, je bil pa član prav tiste izpitne komisije, ki sem jaz svoj magisterij zagovarjal, on je nam predal v Esperantu, krasen predavatelj bil. No, in on je začel prvo predavanje v tej svoji seriji, ki sem ga poslušal v San Marinu, je prišel s Svetim pismom, bil je pa član komunistične partije Sovjetske zveze. On ni bil kristjan, on je bil komunist. In tu je zanimiva razlika med sovjetskim tipom komunista pa med slovenskim tipom.
Namreč sovjetski tip komunista ni bil barbar. Rusi so ohranili, kljub stalinizmu, so ohranili klasično filologijo, so ohranili star tip šolstva, zato so še danes na Zahodu presenečeni, če dobijo koga iz Rusije, kaj vse ta zda. To so izobraženi ljudje. Medtem, kaj so naredili slovenski tovariši, ena, samo kot primer, ena prvih akcij po vojni, ko je vsega manjkalo, ko je bilo treba za mleko skrbeti pa za kruh, je bila pozornost, da bomo ja uničili to, kar še imamo, in so odpeljali vse knjige grško-slovenskega slovarja do Klerjevega, odpeljali v Vevčev mlin in to potem so si oddahnili. To je pa Kardeljeva pamet, to je barbarska pamet. In to je en tak primer te razlike in odnos do besede, do jezika. Tako da za me je jezik zelo pomembna stvar, kajti z jezikom stoji in pade tudi naš razum, naša razumnost, stoji in pade naša umetnost. Veste, celo likovna umetnost, na koncu, kaj pa hoče taki razstavlja likovna umetnost? Ja, hoče besedni komentar. Ne? On ni srečen, če mi samo gledamo slika, on hoče, no zdaj pa povej, kaj si videl. To se pravi, čisto zadnjo besedo ima beseda. Ne? To je lep primer. Isto v glasbi. Ne samo, da je beseda del tudi glasbenih programov, navadno, vse je vokalna, ne? Ampak tudi glasbenik na koncu hoče pa besedni komentar. Ne? Hoče prebrati v časopisu, recimo se danes tega ni več, ampak ko so še bili boljši časi, kulturni 500 leti, so bili v časopisih dolgi, kritični članki o koncertih, o opernih predstavah in tako naprej. V Avstriji je še nekaj tega, v Sloveniji tega praktično ni več, pa vidimo že smrti. Tako da vidimo, da dejansko ima beseda prvo in zadnjo besedo in v tem ključu skušam tudi sam. Kaj pa slovenski jezik? Ja. Glede na angliščino, na te tuje... Veste, jaz nobenim narodom in jezikom ne jokam zaradi angleščine, kajti ti isti ljudje, ki jokajo, kako slovenščina propada zaradi udora anglicizmov in angleščine, ti isti ljudje, če jih poprašaš, ja, a si za to, da cel svet dobi jezik? Ja, vsi znamo angleško. Ja, potem pa lepo se imejte. Ne? Je sicer tak, je človek skoraj nesreča, ki bi res znal angleško. Vsak bi reč, no jaz ne, ampak on drug zna. Ne? No, tu imamo enega, ki res zna, profesor Flis, tam zadej sedi, on res zna angliško, ampak on takih neumnosti ne bo govoril. Tisti, ki pa res ne znajo, ti pa najbolj stavijo, da itak vsi znamo, kakšno vodo se da dobiti. No pa, če ostajava še vedno pri jeziku, ja. Mene pa zanima, recimo, Kaj vi vidite, oziroma kakšno prihodnost Esperantu? Predvsem, mogoče tudi z tega vidika, da je vendarle jezik ob vseh teh različnih funkcijah, ki jih ima, je tudi identiteta, ena funkcija. Ne? Ja. In pa seveda kot prevajalec lahko rečemo, da ste prevedli oziroma nekaj že, pa tako kot ste napovedali Trubarjevo crkovno ordnungo, iz slovenščine v slovenščino, da tako rečem. Ja, ja. Ne? Pa seveda v nemščino, esperanto in obratno. Torej, pa tudi po tematiki imate zelo različne prevode. Kakšna je tu samostojnost prevajalca oziroma koliko ste lahko vi soustvarjalec potem tizga prevedenega? Ja, je zanimivo. Torej, med esperantskimi pisatelji in prevajalci je nastala pred leti debata, kaj je za ta jezik bolj pomembno, ali izvirna literatura, ki jo sami pišemo v tem jeziku, ali prevodi. Torej, v Esperantu je do zdaj izdanih približno 60.000 knjig, med tem je pol približno prevedene literature, pol pa lastne literature. In med prevedeno literaturo so skoraj vsa klasična dela, to se pravi od Platona do ne vem česa, Danteva komedija in tako naprej, Homer, se to je prevedeno. In je zanimiva razprava in seveda na prvi pogled bi vsak rekel, ja, izvirno je najbolj pomembno, ne, to, kar sami naredimo. In potem se je našel en, to je bil Francoz Varangian, ki je neke vrste naš kopitar v esperantski literaturi, ne, iz 19. stoletja. On je tudi avtor tega debelega slovarja, ne, Plena Gastrita Vrtaro. In on je zelo pametno rekel prevajalec mora slediti izvirniku. In to je težja naloga. Ker ko jaz pišem to, kar znam. Jaz lahko izognem vsem čerem, pač tega ne napišem, kar ne znam.
In to lahko jaz potrdim, ko sem jaz začel z nemščino, ko sem se preselil, gor, sem mislil, da znam nekaj nemščine. Danes vem, da pojma nimam. To je zelo zanimivo občutje. Bolj si utopljen neki jezik, bolj gotaš, da pravzaprav vedno manj ga znaš. Tak občutek imaš. Se tisti, ki od zunaj gleda, drugače to vidi. Ampak jaz zame sem vedno bolj kritičen do lastnega znanja nemščine in zdaj se vedno bolj tudi bojim. Tudi, če me kdo prosi, da ne mu kaj prevedem, ga svarim, ker vem, kakve pasti so. Ampak to lahko res potrdim, da je prevajanje v smislu bogatstva jezika bolj plodovito, kot pa pisanje, originalno pisanje. Ker tisti, ki originalno piše, se v izognu vsem čerep, ki to more. Pač to, kar znam, napišem, tako formuliram, ono pa pustim. Če pa prevajam, moram pa slediti avtorju, ki je nekaj velikega napisal. To je pa težje. Tako da, in to velja ne samo za esperanto, to velja tudi za slovenščino. Tako da tudi slovenščina je rasla predvsem s prevajanjem in tu moramo biti spet jasni, evropski jeziki so vsi maturirali, če tako rečem, naredili svojo maturo na prevodu Biblije. Zato je največja ne samo neodgovornost in neresnost, ampak tudi duhovni zločin oduzeti to ljudem. Mi imamo danes v Sloveniji cel rod ljudi, ki Biblije ne poznajo. Ne govorim za v cerkvenem smislu, za tisto je cerkev odgovorna. In žal tudi ta nekaj naredila za Biblijo. Predvsem katoliška. Zato se včasih v šali rečem, če kdo hoče kupiti Biblijo, pa nima veliko denarja, bi kako rabljeno kupil, jaz smo se tu pojdi katoličanom, ker ta je v odličnem stanju, ki še nikoli bila odprta. Ne kupiti protestantske, ker protestant ima počečkano, ima pošmirano, ker je stalno uporabljeno. Kupi pri katoličanu, to je super Biblija, cena je ista, samo da ta še ni bila nikoli rabljena. In tako to je. Ampak seveda jaz zamerim tudi šolskemu sistemu, tudi ne gre za verski vidik. Namreč šola bi morala Biblijo ponuditi kot knjigo, v kateri je slovenščina postala knjižni jezik, prosim lepo. Slovenščina ni postala knjižni jezik v katekizmu, čeprav to prva slovenska knjiga, to je prvi pojav tiskane knjige na slovenska, to je jasno. Ampak matura, to je bila pa prevod Biblije. In tudi to sam dobro vem, ker prevajam tako Dalmatinovo Biblijo v celoti, sem zdaj že skoraj blizu konca že, in pa Trubarjev katekizm sem prevedel in seveda sem videl, kakšna je razlika že v kulturi obeh jezikov. Čeprav je iz istega stoletja, vmes je 30 let samo razdalje, to ni bilo nič takrat, še dosti ni veliko. In vendar je to blazen napredek bil, tako da je dejansko prevod Biblije bil, tam je šele zacvetela knjižna slovenščina. In kdo to otrokom v šoli vzame, ta je bedak, oprostite. Ta je pa res hrtija, v slabem pomenu kristijan. A smem zdaj nekako preskočiti od jezika, od besede, od rekla, tega dela vašega ustvarjanja na vaš pogled na aktualna dogajanja v luči miru in vojne. Mir in vojna. Vi v tej svoji knjigi Mir in vojna pišete, da je vojna realnost. Da meni se postavlja vprašanje, ker pač, ko sem prebirala to knjigo, ali se vse vojne zgodijo zaradi ekonomije in ali je možno mir zagotoviti, preprečiti vojno, a je možno svet brez vojne? Ja. Zelo zanimiva razmišljanja za vaše knjige za to. Jaz sem bil seveda, priznam ta greh kot še veliko drugih grehov, sem bil dolga leta prepričan pacifist. In sploh v moji katoliški dobi je bil moj veliki junak, skoraj svetnik, je bil Gandhi. Sem tudi prevedel en življenjepis Gandhijev, tudi iz Esperanta, ker je napisal en švicarski esperantist Edmond Privat. In to je lepa biografija. On je sam potoval z Gandhijem, z ladjo se je vozil iz Marseja v Delhi, to je v indijsko pristanišče in potem do Delhija ga spremljal. Tako da je res iz prve roke, on je ves čas se pogovarjal, takrat so bili ladijski prevozi nekaj mesecev, ste se vozili, to ni bilo tako kot danes, ko si v nekaj urah v Ameriki. To je bilo nekaj mesečno potovanje, tako da je imel res priložnost. No, in tako da Gandhi je bil moj veliki junak in sam sem bil tudi navdušen pacifist in sem mislil, da je res to rešitev.
Potem, in seveda me je Biblija potem malo streznila, to je bil en vir streznitve, da to ni res. Ne. Zanimivo je, da človek se najmanj strezni ob dejstvih. Neverjetno je, kako je človek cepljen proti dejstvom. Vse okoli tebe so živa dejstva, kaj pa je večji dokaz kot pa dejstvo? Dejstvo je največji dokaz. Proti dejstvom ni argumenta. Proti argumentu je argument. Proti dejstvom ni argumenta. In vendar dejstvo najmanj vpliva na naše mišljenje. To je zelo zanimivo. To posebno v tej ideološki zaslepljenosti to vidimo. Dejstvo ne pomeni človeku nič. Njegova imaginacija je vse. Tako da tudi jaz po sebi nisto napako ugotavljal, to se pravi, meni dejstvo sama, da je vse okoli mene vojna, pa ne samo to, vojna tudi znotraj iste države, tudi če ni krvava, je še vedno vojna. Slovenija še vedno živi v državljanski vojni, sicer ni več krvava, lahko pa jutri postane krvava, smo zelo blizu, ne si delati iluzij. Se pravi, vojna je trajno stanje človeštva. Torej, Heraklit je celo imel izrek polemos pater es, se pravi, vojna ali spor je oče vseh stvari in v nekem smislu je to res, ni čisto mimo dal. In sve tu je za vprašanje, in to je en paradoks tudi krščanstva, namreč Jezus po eni strani v svojih blagrih blagruje tiste, ki delajo za mir, to je zelo zanimivo. To imate v Evangeliju po Mateju, se lahko preberemo, to ne škodi, če gledaj, kakšen blagor preberemo. To je v petem poglavju. To je ta znamit govor na gori, ne? Potem imate blagra. Ne? Prvi je blagor obogim na duhu, to nekateri mislijo, da je to blagor trapasti, ne? To ni to mišljeno, to vam lahko povem. Se pa veliko ljudi obnaša, kako da je to tako mišljeno. Potem pravi blagor žalostnim, kajti potolažimo blagor krotkim, to je že v smeri miru, blagor krotkim, kajti deželo bodo podedovali, pa ne v smislu, kako islam uči, namreč da bodo podedovali ozemlje neke tuje države ali pa tujega naroda, ampak podedovali bodo Božje kraljestvo, ki bo na zemlji. Tu je ena razlika, ko ste mi vprašali, razlika med krščanstvom in katolištvom. Katolištvo nekako vzgaja ljudi, čeprav to ni, bi rekel, teološka razlaga, uradna katoliška, ampak dejansko jih pa uči, kakor da po smrti bo mi nekje v enih oblakih vsak svojo harfo dobil in jo bo igral. Ne? To je katoliška ljudska predstava. Ne? To ni uradni nauk cerkve, krivice ne smemo delati Rimu. Ampak to je ljudska vera. Ne? In to vero podpirajo tudi žal župniki v svojih pridigah in tako naprej. Medtem ko v resnici bo naša večnost, tisti, ki so rojeni na novo, ki bodo prišli v nebesa, bo na zemlji. In sicer bo na zemlji novi Jeruzalem, ki bo imel obliko kocke in v Bibliji so točno mere opisane, to je neverjetna stvar, kako bo to narejeno. Če te dimenzije upoštevate realno, potem verjamete, da lahko celo človeštvo tam not prije v tisto mesto. In zanimivo, da Engelsova predstava o komunizmu je natančno kopija te biblijske predstave o naši večnosti. To je tudi en primer, kako so tovariši kradli iz Biblije najprej. Ne? Prvič sama beseda komunizm je ukradena iz apostolskih del. Ko pripoveduje, kako so imeli v Jeruzalemu kristijani vse skupno, ne? In latinska beseda za skupno je komunis, iz tega prihaja beseda komunizem. Ne? Tudi beseda socializem prihaja iz Biblije, tudi beseda tovariš prihaja iz Biblije, torej ne vem, če ste kdaj opazili, koliko krat je v Bibliji omenjena beseda tovariš. In to je ena največjih neumnosti katoličanov in nas kristijanov, da smo si to besedo pustili oduzeti. Ker to je ukradena beseda in bi jo mi morali uporabljati. Ne pa tisti, ki nikoli niso bili tovariši, niti sebe, nekaj še drugim. No, ampak da pridem do tega blagra, blagor usmiljenim je tudi že v smislu miru, ampak potem je deveta vrstica blagor tistim, ki delajo za mir, kajti imenovani bodo Božji sinovi. To je en vidik, to se pravi, Bog želi, da mi delamo za mir. Hkrati pa Bog pove, da mi nimamo nobene šanse miru na svetu vzpostaviti. In to je bil zame tudi, ko ste prej rekli, kakšna je realnost za Esperanto,
To je moja esperantska dilema. Jaz sem toliko trezen in toliko poznam Biblijo, da vem, da esperanto na tem svetu nima nobene šanse. Nobene šanse. Namreč, zakaj ne? Ker je v istem redu stvari, kakor pa mir. Ta svet ni sposoben sprejeti esperantske ideje, zato je samo nekaj izjemnih ljudi, pa ne izjemnih, da bi bili super inteligentni ljudje ali pa super dobri. Pač v nekem smislu so posebni in ti so to sprejeli, ampak to je izjema. Tako kot so izjema kristijani. Kristijani so statistično skoraj ni. Kristijani so tako majhna skupnost, da jih statistično po mojem ni veliko več od esperantistov. To je zanimljiva skupnost statistično. Drugo so poimenski kristijani, teh je pa 1 milijarda pa še nekaj. To je največja skupnost na svetu. To je poimensko. Nemci lepo pravi namenskristijani. In miru na svetu ne more človek ustvariti. Mir bo prinesel kralj miru, to je Kristus, tega že Izaija, on ga imenuje knez miru v svojih prorokbah in Izaijeve prorokbe so nastale približno 600 let pred Kristusom in zanimivo, da so se te prorokbe v glavnem že vse uresničile in to je eden največjih dokazov, da Biblija je Božja beseda v primerjavi s Koranom. V Koranu ni vidite niti ene prorokbe, niti ene napovedi, ki bi jo lahko zgodovinsko kontrolirali, ja, to se pa res uresničil, to je pa Koran imel celo prav. Ne, vi Koran ne morete prijeti za besedo. Medtem ko pri Izaiju imate take podrobnosti, kot je, da bo prodan za 30 srebrnikov, piše nas, 600 let prej. Kako bo rojen, kako bo križal, vse imate pri Izaiju. Tako, no in je med drugim tudi seveda, kako bo potekel prije drugič na ta svet, tudi to je prorokovano, to se še ni spomnilo, to je še pred nami, in da bo on prinesel mir. In Kristus tudi sam svojim učencem pravi, nisem prišel, da prinesem mir, ampak da prinesem meč. To seveda ni meč vojskovanja, to je duhovni meč. To tudi potem še posebej pove, kaj je njegova beseda, da je to dvorezni meč, ki razseka, to je jasno razliko med lažjo ali pa neresnico in resnico. Zato gre. To se pravi, mir se bo začel, ko pride Kristus na svet na to zemljo, on bo takrat vzpostavil tisočletno kraljestvo na tej zemlji in on bo vladal iz Jeruzalema, najprej kot judovski kralj in tudi kot neke vrste cesar za ves svet. In svet bo potem razdeljen na kraljestva, ki bodo podvržena Kristusu in to bo njegova država svetovna, v kateri tudi svet teži, samo svet dela na svoj način to državo in duhovni vodja te svetne države je svoja Satan. In en izmed motorjev te svetne države je seveda prostozidarsko gibanje. In tu imamo pa kar hude probleme. Tudi kdo vse je Slovenci, tudi zdravni in tako naprej. In to sta dva projekta, ki si konkurirate. Seveda Satanov projekt nima šanse in on to vede, to je nervozen, zato je agresiven, vedno bolj. To vidimo iz poročil vsakdanjih. Tako da mir, svetovni mir po človeški plati nima nobene šanse. In tudi ta iluzija, jaz sem veliko delal na tej iluziji, recimo to, kar je Sloveni Gradcu, ta galerija, in se to je bil moj predlog, ko sem bil star 15 let, ne, sem dal to pobudo, da bi umetniška galerija bila, ki bi prirejala razstavi na temo miru in tako naprej, in profesor Pečko je to takoj sprejel, ker je razumel to. Jaz se danes ne hvalim več s tem, ker me sram, da sem to takrat predlagal, ker to je bila zabloda, to je bila humanistična, katoliška zabloda, da lahko mi mir naredimo, mi miru ne moramo narediti. Mi lahko pa nekaj naredimo, namreč, da ko so vojne, da se mi prav vedemo. To je, kdor je v Kristusu, da v vojni, ki je ne more preprečiti, da on svinari ne poženja. To pa lahko. In to je horizont, ki ga mi imamo. Drugega horizonta mi nimamo. To se pravi, svet ne bo dobil pred Kristusom niti skupnega jezika, bo imel svetovne jezike, kot je trenutno angleščina, jutri bo najbolj kitajščina, angleščina se že poslavlja počasi. Bo imel premirja, kot jih ima zdaj, recimo Evropa ima zdaj dolgo premirja, ampak to ni mir. To je premirje. Kot je bilo med obema vojna, tudi samo premirje. Mi dobro vemo, da druga svetovna vojna je bilo samo nadaljevanje prve svetovne vojne, po vsej logiki, z istimi zavezništvi. Namreč, s kom je bil nemški imperializm, kdo je njegov največji prijatelj bil, tak je danes največji sovražnik Izraela, arabski svet. To je njegov največji prijatelj Hitlerja med vsemi voditelji na svetu, je bil vodja muslimanov v Jeruzalemu. In on je večkrat ga obiskal Hitlerja v Berlinu in to je bil njegov, zato je govoriti, da so nacisti bili antisemiti, je oslarija. Ta človek ne ve, kaj govori.
Namreč, to vsi časopisi, tudi avstrijski, tudi francoski, vsi te oslerije pišejo. Semiti so vsi narodi, ki živijo na tem koncu in arabci še predvsem. Arabci so v krvnem sorodstvu z Izraelci. To so, če ne brati, posebej bratranci, lahko rečemo. Tudi jezikovno. Arabščina je sodi v isto semitsko skupino jezikov, kakor hebrejščina. Ali pa aramejščina, ki je Kristus govoril. Tako, to vidite, kaki bedaki nam krojijo pamet. Ti pojma nimajo o stvarih, ki veselo pišejo o njih. Hitler ni bil noben antisemit, če so pa njegovi največji prijatelji bili arabci, muslimani. On je stal na muslimansko karto, kot je že Bismarck je stal že na muslimansko karto, cesar William je stal na muslimansko karto, na turško karto, tako naprej. Turčija je bila vedno zaveznik Nemcev. To le pojma nimajo o tem. Tako da nacizem ni bil antisemitski. Nacizem je antijudovski, a to je pa nekaj čisto drugega. In zakaj je bil nacizem antijudovski, če smem, to se ne vprašam, ampak to je zelo pomembno vprašanje, da razumemo, odkot moč nacizma, kaj je funkcija nacizma tudi v Božjem načrtu. Namreč dveh izoljenih narodov ne more biti. In Nemci so hoteli ta status imeti zase. To je osnovna ideja, ki ni Hitlerjev izum. Hitler je že našel vso materijo pripravljeno. Antijudovstvo je Hitler se naučil od nekega frančiškana na Dunaju. In v tisti cerkvi, kjer ta frančiškan deloval, še zdaj lahko greste na oltarju in imate kljukast križ, ki ga niso nacisti postavili. To je od nekdaj preživel. To je bil star simbol, ki je prinešen iz Tibeta. To je potem še posebna zgodba o njihovem budizmu in tako naprej. Tako da to je simbol izvoljenosti, to je pravzaprav simbol sonca, ki se vrti. Tibetani imajo obrnjenega, ampak to ni bistveno. Namreč to je čaščenje sončnega božanstva. Je to. To so imeli tudi Rimljani in to so imeli vsi azijski narodi in tako naprej. Pa Babilonci. Tako. To so stari kulti, Egipčani. In to je verska osnova nacizma. In Nemci so pač mislili, ne edini prosim, da so oni to izvoljeno ljudstvo in žal te isti napaki je zapadl tudi del protestantov. To sem jaz slučajno zvedel od neke katoliške nune, sem še zdaj hvaležen, jaz ni samo ta servis sem bil, da sem je iz Tin prepeljal v Celovce na železniško postajo, je pa Slovenka. Ne? In so se lepo pogovarjali, takrat sem še spačka imel, ne? In sem jo seveda uporabil to priložnost, rekel, sestra, povejte mi, kaj je res problem Južne Afrike? Kaj je ta apartheid? In tam je povedal in je imela prav. Je rekla, to ni rasni problem. Je rekla, črncem se pri nas najboljše godi. In je to res, ker ta ni bil rasni problem. Drugot je bil rasni problem. V angleških kolonijah pa v francoskih je bil to rasni problem. Tam pa to ni bil rasni problem, tam je bil pa verski problem. In mi je potem razložila. Pravi, buri, to so potomci bivših Nizozemcev, zato je burščina jezik, en izmed obeh uradnih jezikov v Južnoafriški republiki, se imajo za izvoljeno ljudstvo. Pravi, mi smo novi Izrael. To je pa en izmed zmot znotraj reformacije. Kdo bo študiral malo zgodovino reformacije, bo to videl. En del te reformacije, to je huda zmota, to je strahotna zmota, je mislila, da smo zdaj kristjani smo tisti novi Izrael, ki ga je Bog sprejel, Jude je zavrgu, ker so ga izdali, ker so Kristusa križali in tako naprej. In to je osnova tudi nacionalsocializma. To je krščanska herezija. Tako kot je komunizm, ena izmed krščanskih herezij, to je Maritain zelo popovedal, pravi komunizm, to je zadnja herezija krščanstva, pa ni zadnja, to se je zmotilo, ampak je herezija krščanstva. To, če berete Berdjajeva, njegovo knjigo Laž in resnica komunizma, jaz prvič za to knjigo slišal od pokojnega doktorja Sušnika, on mi je opozoril na to knjigo in sem jo potem v nemščini lahko prebral celovcu in na koncu sem celo bil lektor esperanskega prevoda te knjige, ki ga je na Rusinja naredila, ki je zdaj poročena v Franciji in z njo sem se poznal in me ona prosila, da sem ji lektoriral. Tako da zanimivo, kako Bog kombinira take stvari, da se vpleteš take tekste. Tako da to so vse krščanske herezije. Veste. Vse, kar je na svetu zelo satanskega, je v bistvu izhaja iz pokvarjenega krščanstva. To je Satan dela z odpadki, bom rekel. On ne more kreirati ničesa svojega, ničesa novega, zato že beseda ateizem je sestavljena iz besede theos, ki pomeni Bog,
pa je ga A sprejela. To je, A je edina izvirnost, ki jo ateizem premožen. In ta A je seveda negativna beseda, pomeni ne ali pa proti, ne, v grščini. To je edino, kar ta pamet zmore. Tako da ne boste od strahu padli na kolena pred to besedo. Oni nimajo svoje, to je bršljan na slivovem drevesu, na češpi. Ne živi od svoje substance, ampak je parazit. In ničesar svojega. Vzamte celo marksistično klasiko, vzamte recimo nemško ideologijo, ki je jedro marksistične filozofije, to je na sama, bi rekel, norčevanje svetega pisma, na strukturi svetega pisma. Zanim je še eno vprašanje. Ja. Meni se odpira tisoč in eno vprašanje, nekaj sem bila pripravljena. Mogoče enega. Tule pred sabo imate Biblijo in imate Koran. Ja. V čem je razlika? To pa skor še večja razlika, kot pa med katolištvom in krščanstvom. Jaz sem zdaj napisal eno pismo avstrijskemu zunanjemu ministru Kurcu. To je en zelo zanimiv fant, jaz ga to spoštujem. To je mlad mulc, ki še študija ni dokončal, lahko bi skoraj rekel faliran študent, ki je pa genialen, torej izredno talentiran in so mu vsi evropski politiki priznali, to je najboljši evropski zunanji minister. Nima nobene prakse, on je bil tak, bi rekel, mladinc pri ljudski stranki, vodja Dunajske mladine, te ljudske stranke, ki je pokvarjena stranka. To je, po moje, to najbolj pokvarjena stranka v Avstriji. Ampak tu je ta izjema v tej stranki, ki je ta stranka že davno vrgla čez krov vse krščanstvo, kar je še ostalo. Sklicuje se še vedno na krščanstvo, tako to že davno ni več. Skoraj vse te stranke so take. No, in ta fant je naredil eno hudo neumnost zdaj, najboljši veri, ne? In je predlagal, da bi Avstrijci izdali, torej država, da bi izdala Koran v eni novi redakciji, ki bi izločila, pač, on misli, da je to stvar komentarjev, tiste agresivne komentarje, na katere se sklicujejo ti salafisti in podobni, ki pač zdaj zganjajo ta teror po svetu, pa ne samo zdaj. In nekateri politiki so to takoj zavrnili, ker so le malo bolj izkušeni. In jaz mu eno pismo napisal, namreč to, kar je največji blef stoletja v Evropi, danes je, pa tudi v Ameriki, dober islam in slab islamizem. To bi naj bila dva pola. Ne? Islam je dober, je religija miru, to vsi novinari to verjamejo, to slerijo, to je večina politikov. Ampak islamizem je problem. No, in en nemški novinar, ki je pa jud, ne, in svoje judje so, niso izvoljeni samo v verskem smislu, oni so tudi, če samo ta podatek povem, da med obema vojnama so judje sestavili 3% nemškega prebivalstva, so pa pokasirali 50% vseh Nobelovih nagrad, ki je Nemčija dobila. Potem veste, kje smo. Da je Bog vendarle dokazal, da ta narod je izvoljen tudi v siceršnem smislu. Ne samo v tem, bi rekel, eschatološkem smislu besede. No in ta jud, to je Broder, se piše Henrik Broder, včasih tudi v Kleine Zeitu, ko objavi kakšen, zato ga poznam tudi po imenu, ta je zelo duhovit komentar temu rekel. Rekel, veste, če kdo reče, da med islamom in islamizmom, da to ni ista stvar, da ni nobene povezave, je tako, kot če bi kdo rekel, da med alkoholom pa alkoholizmom ni nobene povezave. In tako to je. Veste. Namreč, to boste mogoče lažje razumeli, jaz se še spominjam iz svoje mladosti, pa tudi še zdaj boste našli take ljudi, ki niso marali komunizma, ampak so rekli, ja, kot ideja je pravzaprav v redu, ne? Ampak izvedba je taka. Ne? In to je ena zelo lažna tolažba, zelo naivna tolažba. Namreč, glavni problem komunizma, če kar tu ostanem, ni to, kar ljudem ni všeč pri njem. To je grobost, brutalnost, barbarstvo, kot smo prej rekli, uničevanje kulturnih stvari. To so sicer grde stvari, so pa osrednji problem. Tudi to, jaz se še dobro spomenim mojih staršev, oni so komentirali komunizm, ja, to je, da bomo pri skupnem kotlu jedli. Ne? In to seveda Slovenci zavrača, to ne mara. Ne? Hoče vsak kuhati na svojem študijniku. Ne? Ja, kot kristijan bi rekel, tretjina sveta bi bila presrečna, če bi imela skupni kotel. Vse, to ni zlo. To mogoče ni po vkusu slovenskih kuharc, ampak skupni kotel ni taka nesreča. Veste?
In tu se vidi, kako je ta ljudska razsodnost propadla. Da je videla glavni problem komunizma to, da bo skupni kotel. Ja, za tretjino sveta bi to bila glavna rešitev, glavna pridobitev. In tu se tudi vidi, kako nesocialni je danes slovenski človek. Ne samo danes, že kar lep čas. Jaz sem to kot otrok poslušal. Glavni problem komunizma ni skupni kotel, se tega sploh ni bilo. Če bi bil, bi to bilo velik plus za komunizem. Glavni problem komunizma je čist nedolžen na prvi pogled. Tam ni še nobene krvi, nobenega zaprtega, nič od tega. Glavni problem komunizma je isti, kot pa glavni problem vseh herezi, vseh napačnih ideologij in tudi islama. Tudi pri islamu, kaj ljudje zamerijo islamu? A mislite, da mu kdo zameri to, kar piše v Koranu? Večina je tako nikoli ne brala Koranu. Islamu zamerijo zato, ker se bojijo, da bo kdo ustreljen, pa da bo komu glavo odsekano. Tega se bojijo. Ali pa, da bo ženskami spet začeli še bolj grdo ravnati, ko žitek slovenci ravnajo. Pri tem pa pozabijo, da vsaka peta ženska in v Avstriji in v Sloveniji tepen. To pozabijo. Jaz ne verjamem, da je v muslimanskem svetu vsaka peta tepen. Ne verjamem. In nihče pa ne zameri to, kar je bistven problem. In bistven problem je isti pri islamu in je isti pri komunizmu in je isti pri nacionalsocializmu in tako naprej. In ta problem je problem Jezusa Kristusa. Namreč laž glede druge Božje osebe. To je centralni problem. In komunizm je problematičen, ker zanika obstoj Boga in ker je mladim rodovom odvzel možnost, da bi sploh izvedeli, kdo je ustvaril ta svet. To je zlo komunizma. Vse drugo je posledica tega prvega zla. Konsekvenca, ja, ne pa bistven problem. Jaz nimam nobenega problema, če nek režim uvede enoten kotel za cel svet. Nimam nobenega problema. Jaz jem, kar mi kdo postavi na mizo. Moji prijatelji to dobro vejo. Sedaj oni mi dobre stvari postavljajo na mizo. To je problem. Ampak jaz nimam problema s skupnim kotlom. Jaz še z marsičem, kar je komunizm grozil ali pa vnadil, nimam problema. Moja kritika ni ta. Problem vseh teh sistemov je laž. Laž glede na prvo resnico, glede na prvo besedo. To je problem. In to velja za islamistov. Tako da, in če hočemo mi muslimanom pomagati, veste, jaz imam do islama nek rešpekt. Ne za tega, ker bi govorili resnico v tej knjigi, ampak rešpekt imam zato, ker oni svojo vero še jemljajo koliko toliko resno. Kar žal, predvsem za katoličane, res ne moram trditi, ti se hecajo svoje vere. Zato so tudi tako propadli, kot so. Zdaj so v Vatikanu morali aretirati visokega nadškofa polskega, ki je bil diplomat dolga leta, ki je uganjal umazanije, ki jih tudi komunizm ditoriral. Veste, tisti, ki ste starejši, se še mogoče spominjate, da je komunizm bil v svoji začetni fazi, je dokraj močno imel visoke moralne standarde. To je zanimivo. Recimo, komunisti so prepovedali abortus. Ne vem, če to veste. Ne vem, če je kdo bral knjigo zdravnika, zelo znanega zdravnika iz Prekmurja, doktorja Potrča, Socializm in morala, to je zelo pomembna knjiga. On tam bolj prepričljivo kot pa katoličani argumentira, zakaj je to zločin. To so bili standardi začetnega komunizma. To moramo mi tudi priznati. Žal niso, je bilo bolj zapeljivo počasi posnemati Zahod. Zahodne grehe posnemati. Ta dekadenca je zajela žal tudi tovariše. Vse to vidimo. Ampak v začetni fazi so oni zelo, ali pa jaz se spominjam, ko sem bil v brigadi, sem bil 15 let mulc v Črni gori v brigadi, tam je bila, bi rekel, ta pozornost, da ja ne bi kaj prišlo do kakšnega mešanja med obima sporoma, striktno, absolutno. To je bilo hujše, kot pa če bi katoličani, ki so tabor organizirali. A pa da bi kdo tam nespodobno oblečen se pokazal na tistem prostoru pisti, kot smo rekli. To ni bilo govora o tem. Tako, in seveda, oni so dobili ta nauk od svoje prejšnje verske pripadnosti, ker seveda večina komunistov je bila svoje zelo pobožne ali katoliške ali pravoslavne matere in babice in tako naprej. In tam so dobili še ta moralni nauk. Ta generacija zdaj, ki sicer ni več komunistična, je bila pa komunistično vzgojena, ta pa tega nima več. In to je ta problem.
eno vprašanje, prosim. Če bi imel tukaj eno direktno pripombo, ja. Ki si jo dovolim, namreč sovjetski komunizem, ja. Ki je pred slika Titovega, ja. Je dejansko v prvi fazi, ja. Se pravi v času leninizma, ja. Se pravi no, nove ekonomske politike, ja. In tako naprej, takoj po državljanski vojni, dopustil eno popolno razsulo družine. Ja, to poznam, ja. Dejansko so šli v ukinjanje družine kot še ene buržujske institucije in dejansko takrat je prišlo do ene strahotne nemorale. In tu je ena zadeva, tukaj me ne poznate, razen gospoda Voštaka, ki ve, da nisem prijatelj komunizma, ampak to je pa ena od stvari, ki jih pa dejansko priznam tovarišu Stalinu. Namreč Stalin... Da je naredil red, ja. Tako. Ja, točno. Ah, Stalin še pa se kje pa se neče. Namreč, odkot to v Sovjetski zvezi? To, mi, to ni Leninov izum, to je več Engelsov izum. Če kdo bere intervju Engelsov, ki je zelo poučen, tisti več pove, kot pa manifest, Kapital sploh ni knjiga o komunizmu, da ne bo kdo mislil, da ima to kakšne zveze. To je genialna analiza kapitalizma, ki v glavnem drži. Kapital sploh nima zveze s kakšnim ne socializmom in ne komunizmom, da se razumemo. Ampak recimo eden odločilnih tekstov, ki se pa direktno nanaša na socializem, je pa intervju z Engelsom, kjer so postavljena vprašanja in kjer Engels končno razvije, zanimivo, da so to komunisti nekako skrivali, niso tega zelo radi objavljali. In tam on detaljno opisuje, kako se on predstavlja življenje socializmu. Ker recimo Marx, ki je bil bistrejši sveda duh, je odklanjal tako konkretizacijo. On je celo formuliral, da ne bo pisal receptov za kuhinjo prihodnosti, ne, tako je on to deklariral. Medtem ko Engels je šel v detalje in je zelo jasno, in to so pošastne stvari. Se, tam vzljubiš naciste, ko to bereš. Ne. Zdaj malo cinično govorim. In tam ima on tudi tako imenovano skupnost žensk. Torej, Engelsova predstava je bila in to se je potem preselilo v Rusijo in oni so to ena proti ena pobrali. So mislili, no, če Engels to piše, bože držalo. In ta predstava je bila, da bi vse ženske tvorile en korpus v prebivalstvu, ki bi bil na voljo moškim. Lahko predstavljate. To je bila Engelsova predstava. To se pravi, Engels je tudi napisal knjigo Izvor družine, privatne nasilne in države in to je ključna knjiga komunizma. Kdo te knjige ne pozna, ta ne ve, kaj je komunizem. In tam so že, bi rekel, začetki, namreč on trdi, in to je bilo skupno mnenje obeh, da družina je samo en izmed inštrumentov za zatiranje in izkoriščanje. In da država je samo razvijanje logike in strukture družine, bi rekel, v večjem obsegu. To je nauk marksizma. In v tem smislu so leninisti hoteli razbiti družino, ker je družina pomenila ohranjanje starega krivičnega reda. Tako da malo razumemo kontekst, zakaj do tega prihaja. In to se strijo, to je res, Stalin je potem bil red, namreč zakaj? Ja, Stalin je bil neke vrste še vedno skrit semeničnik. Stalin se nikoli ni dokončno poslovil od svoje religije. On je celo imel potem svojo kapelico v tistem, no, kako se že reče, kako? V Sočiju? Ne, v Moskvi, v Kremlju, ne? Imel svojo kapelico. On je bil tudi zelo vraževeren človek, ne? Torej se je posvetoval z raznimi proroki in tako naprej. Podobno kot car, to se vse ponavlja. Ne? Tako kot je imel car svojega Rasputina, ne? Ki je pravzaprav en glavnih krivcev, da je carstvo razpadlo, ne? Za dekadenco. Tako je tudi Stalin imel svoje Rasputine, ti so ga navdihovali, tako da, to je zanimivo. Ja, ampak kot rečeno, komunizm je hotel nekako dokazati, da on zmore moralo tudi brez Boga, to je bila ideja. Ne. To še dal slišim, ne. Ja, vse sem jaz tudi lahko moralen, ja, moralen si lahko, samo ti ne moš te morali utemeljiti, o tem je vic. To pa že pretežko za ljudi. Ja, so da je lahko morali, jaz osebno doživel cel kup komunistov, ki so bili sijajni ljudje. Veliko boljši kot večina tako imenovanih kristijanov. Že sem to doživel. Moj najboljši šef je bil član partije, prosim. Z njim se lahko svobodno razpravljal. On je bral rokopise mojih krščanskih knjig in smo svobodno o tem razpravljali. Tako da, to se strinjam. Za biti moral ni potrebna vera. Za motivirati moralo je pa vera dojno potrebna. To ni ista stvar. Ampak zato je treba malo sposobnosti abstraktnega mišljenja. To je pa med Slovenci malo bolj redka stvar.
No, čeprav sem, ste mi zdaj že nekako tudi ušel. Ne ušli, ampak že skoraj da najbolj odgovorili na to vprašanje, čeprav se nažalost približujemo bolj koncu. Kaj za vas vendarle morala je? Ja, to, kar beseda v latinščini pomeni. Mi imamo dve besedi, ena je grška, ena je latinska. In tisti, ki ni filozofija, nikoli študiral, seveda ne ve, zakaj so to dve besedi, to skrižimo uporabljali. In tudi večina filozofov današnjih, ki seveda nimajo tistega osnovnega, to, kar je Prešeren še imel, ko je moral filozofikum narediti v Ljubljani dve leti pred, da je šel pravo študirati. In vsak, tudi inženir, je moral dve leti filozofije študirati, to so bili še lepi časi, da tega ni več. Zato danes ljudje se pomešajo. In sicer ena je ethos, to je grška beseda, ki pomeni natanko isto, kar pomeni mos moris v latinščini, to je, boste presenečeni, to ni Božja volja, to ni kategoričen imperativ Kanta, teveč, to je čisto navadna navada. To je lepa navada. Skratka, to je dober na svetu, najboljše pomeni besede. To nikogar, ničemor ne obvezuje. Zato je to prazna investicija. In jaz se moram najbolj smejati, če kak minister za izobraževanje reče, no ja, verouk je pristranska stvar, mi ne moramo imeti 40 veroukov v eni državi, ker toliko imamo vir danes, ker danes je vsako mesto Babilon. Vsako evropsko mesto in ameriško mesto danes Babilon. Imate vsa verstva, vse jezike, vse kulture, vse oblike ljudoželstva, vse imate. To se pravi, jaz zdaj šole ne moram tako narediti, da bom vse verouke poučeval, ker to je norišnica. Že en je problem. No, in so rekli, dajmo nekaj po pameti, dajmo etiko v šole. Ja, skratka, če bi ti vedeli, kaj ta beseda pomeni, bi rekel, dajmo v šolo pouk o tem, kakve navade so imeli stari Grki. Ja, stari Grki so imeli med drugim tako navado, da če je bila deklica, so jo čez skale vrgli, tako kot se dodali na Kitajskem po ukazu države dela, če je rojena deklica. Mislim, to, o tem nihče ne piše. Na Kitajskem je zakon enega dovoljenega otroka. Če naslednji otrok ga umorijo ali pa ga morajo starši umoriti. Mislim, to, o tem nihče ne piše, prosim. Vsi občudujejo Kitajsko, kako ta napreduje. Ja, tudi Hitler je napredoval, tudi Mussolini je napredoval. Kaj pa dela ta Kitajska? Za kakšno ceno oni tako poceni lahko svoje blago, da imajo sužensko delovno silo, tudi otroško delo in tako naprej. Pa partijo na oblasti. Ne? Zelo socialna partija. O tem nihče ne piše. Na Zahodu nihče ne piše. Še manj kot na Vzhodu. Tako da ta etika in morala, to je blefa, veste. Če že, potem je treba to moralo in to etiko na nekaj obesiti. Na čem pa visi etika in morala? Kdo pa je tis? Jaz nekaj v Ljubljani so bili tri filozofi, ki so zelo hvalili Kanta. Tudi jaz Kantam zelo visoko cenim. So recimo Ježekovič je bil kantovec, to slovenski teologi ne vejo, oni vsi mislijo, da bi on to mislil. On je sicer to mizem poučeval, ker namreč, ker stari profesori filozofije so imeli lepo navado, tudi Kant je imel to navado, Kant nikoli ni ene ure predal svoje filozofije v Königsbergu, danes Kaliningrad. Ne? On je predal staro, torej scholastično filozofijo. Tomaž Akvinski je predal. Ne? Ker to je lepa manira, ker to ni nobena manira, da jaz prodajam svoje blago v razredu. Dost tega občutka nobeni. Dost sprotno, ti padeš na izpitu, če nisi prebral skript tega, ki ti predava. Mislim, to pa je nemorala. In so sve vsi hvali ta Kantov kategorični imperativ in jaz ni potem samo eno tako otroško vprašanje dal. Če govorite o imperativu, to pomeni povelje. Povejte, kdo je imperator. Ker brez imperatorja ni imperativa. Veste, to je tako, kot če meni moja žena reče, to moraš narediti. I čaki, kdo to pravi, da jaz moram? Mi smo včasih lepo po krščansko rekli, moraš srati pomreti. To je resnica. Vse drugo je pa hobi. Jaz sem svobodan človek, jaz ne moram nič. In kad pa zdaj nekrat pravi, da se nekaj moram. Ker to pomeni kategorični imperativ, to se pravi brezpogojni ukaz, no? Povelje. Se strinjam, samo povej mi, kdo je ta, ki poveljuje. In tu vidimo, namreč Kant je hotel utemeljiti točno to, o čem razpravljamo, moralo in etiko.
to sem pozabil povedati, to moram sve povedati. V čem je razlika vendar med etiko in moralo? Čeprav ista beseda, enkrat v grščini, enkrat v latinščini, ista vsebina te besede, isti pomen, ampak v zgodovini filozofije smo se nekako zmenili, da je morala praktični del, to se pravi, morala je seznam moralnih načel, moralnih zgledov in tako naprej, moralnih situacij, kazuistika, recimo na tem smislu, kot imate kazuistično pravo v Ameriki, pa v Angliji. Etika je pa filozofija tega, ne? To je pa teorija o tem. Ne? Ja. Ne, to pa ne drži. Ja, pa je. Ok. Ne bom šel v vojno. To je pomen besede, ni to? Ne imamo pa vse, razvito moralo, to pa tudi drži. Recimo, delitev na dve strani. Mi, recimo, svet je kriv, oni so taki, ono je tako, to so delitve, ne? To je prav. Svet je pač kriv. Ja. Kdo pa poveljuje, v ta samo človeku, poveljuje njegove, kot odrasla osebnost, sprav, ja, ampak on lahko poveljuje samo samemu sebi. Ne more pa meni poveljati, zato gre. Ne gre za poveljevanje, gre za zaživljenje. Ne, ne, moment, jaz govorim o kategoričnem imperativu, gospa. Moje mislim poveljevati, da preprosto ljubim. Da sprejemam tako, da ga je. Ja, to pa nima z moralo nič. Mojemu zgledu, ne bi sledil. Ne bom ga pa tepla, ga sila. Ja. To je spet kontranje. Recimo, dosto res sem slišala, tako se mi je zdel kontranje. Gospa, to je lepo. Lepo je, da ljubite. Ja, to je lepo. Ampak to nima z moralo absolutno nič. Ja, to je lepo. Ampak to nima z moralo nič. Kako rečeno, del morale je včasih tudi koga usmrtiti. Recimo danes postaja že del evropske morale, ki je sicer zavit. Morate živeti brez etike, si jo lahko spreminja. Gospa, mi imamo slovarje in imamo leksikone in besede imajo svoj pomen. Mi ne moramo poljubne tekočine, gospa, mi ne moramo v flašo za pivo nalivati šnopsa. To nihče ne bo kupil. Ja. Tega nihče ne bo kupil. Mislim, tisto ne mora, kaj ne mora. Ja. A smem nadaljevati? O, hvala. Torej, vidite, da je še nekaj moralen. Ja. Ja, ok. No, lahko da ima tudi gospa prav, ampak moja razlaga je pač taka. Ne? Jaz pač te besede malo poznam in njihovo zgodovino tudi. Skratka, če že govorimo o morali kot o pravilnem vedenju, kot o pravilnem, ustreznem obnašanju med človekom in človekom, potem se moramo seveda vprašati, prvič, a sploh obstaja univerzalna morala? In mi vidimo, da te ni. Kar brutalen primer, ti, ki si zdaj bojujejo na arabski, v Siriji pa v Iraku, to so visoko moralni ljudje. Dokaz je o tem, da oni riskirajo svoje življenje. Vsi palestinci, ki se bojujejo proti Izraelu, so visoko moralni ljudje, kajti oni si obvežajo bombe okol svojega pasu in razstrelijo samega sebe. Ti ne blefirajo. To niso člani stranke, ki se razpustila njih nikjer več in so zdaj vsi demokrati nekaj. To so ljudje, ki dajo življenje za svoje stvar. To se pravi, moralo imajo ti ljudje. In apostol Pavel pravi, to so ljudje, ki gorijo, ampak v napačnem spoznanju. To je problem. To se pravi, če hočemo mi res podzidati to moralo, recimo, da hočemo to besedo kot pozitivno vzeti, potem se moramo najprej poiskati, ali obstaja nek skupen imenovalec morale za ves svet. In katoliški teolog Hans Küng, ki živi v Švici, on je še vedno katoliški teolog, papež mu je samo oduzel licenco za poučevanje na katoliških univerzah, seveda tisk v Sloveniji je tako razbobnal, kako da bo on poklical, vzel, kar je debela laž, seveda ustanovitelj nas ni neke univerze, ima pa pravico svojega profesora odstaviti in nastaviti, to je pa njegova najbolj osnovna pravica, jasno. Tako da on ni nobena žrtva, ampak on je pogruntal en sistem in tudi ni povedal, kje ga je pobral, ki je veliko starejši že, češ, da obstaja na svetu neke vrste skupen moralni imenovalc. Zdaj lahko debatiramo, to najmanjši skupni imenovalc ali to največji skupni imenovalc. In on je to imenoval Weltethos.
to se pravi svetovni etos. In njegov predlog je, on pravi, in do neke mere ima prav, pravi, vojne na svetu, in to smo zdaj pri vašem vprašanju, glavni vzrok ni ekonomija, to je marksistični pogled. Ekonomija je vedno sovzrok, to se strinjam, to je jasno. Ker človek je v veliki meri ekonomsko bitje, ni pa ključen. Ključen problem je religiozen problem. To se pravi, vse vojne so v osnovi religiozne vojne. Pravi, to se pravi, mi bi lahko mir na svetu ustvarili, tu vidimo vse razlika med krščanstvom in katolicizmom, katoličanci še vedno iluzijo govorijo, da je možno narediti s človeškimi napori mir. Samo malo bolj se je še treba potruditi. Še malo bolj, pa še malo bolj, pa še malo bolj. Vsi so že čist nori od tega malo bolj, miru pa nikjer. In on je predlagal, dajmo tako se zmeniti, fantje. Problem so religije, torej dajmo najprej narediti mir med religijami. Če bomo med religijami naredili mir, potem bojo drugi videli, da to gre in se bo ta krog miru širil in na koncu bojo tudi države delili med seboj mir. In katoliška cerkev je zelo za tem stoji, v tem smislu se strinja s Hansom Kingom, ki mu sicer druge stvari oporeka, ne? Predvsem tisto, ker je on kritičen, upravičen do papeža, ne? Do papeške službe nasploh, tam ga ne marajo, ne? Tukaj pa kar marajo, ker ima papež isto idejo. Ne? No in ena takih manifestacij te ideje je ta znamenit kraj, romarski kraj v Asisiju, ne? Ker pridejo skupaj vse religije, vsi pogani skupaj molijo s papežem, ne? To iz tega upajo, da bo nastal svetovni mir. Torej, turizm cvete, miru pa ni nikoli. To je totalna iluzija, seveda. Tako da tudi ta formula ne uspe. To se pravi, mi nimamo skupnega imenovalca v morali in tudi ne v teoretičnem delu, namreč v etiki. Mi nimamo. Namreč musliman popolnoma drugače utemeljuje svojo moralo in tudi njegova morala je v marsičem drugače. So skupne stvari tudi, recimo tudi islam uči, da ne smeš krasti, razen če te kdo ne vidi. Tudi islam uči, da moraš, če si komu kaj dolžen, da moraš poplačati, če je tam močnejši v tebe. Tudi islam uči, da ne smeš lagati, če on dovolj brihne, da ti ne verjame. Skratka, tu imamo skupne stvari. Recimo, ko sem zdaj spet bral Koran, našel cel kup stavkov, ki jih jaz lahko kot kristijan podpiše. Ampak vendarle, tista globalna predstava pa vendarle ziča. Recimo, islam uči med drugim, da če jaz lažem pri neverniku, nevernik je pa vsak, ki ni musliman, da je to moralno. Lenin je znano, njegova formula, moralno je vse, kar je uprit revoluciji, vse, kar revolucijo ovira, je nemoralno. To je njegova definicija. Se pravi, mi nimamo skupne morale. Jaz zdaj še nisem rekel, katera je boljša, ne? Tudi nisem rekel, katera je prava. Jaz samo ugotavljam, da skupnega moralnega imenovalca mi nimamo. Nacisti so imeli svojo moralo, boste presenečeni, en najstrožjih moralnih kodeksov v svetovni zgodovini je bil moralni kodeks SS. To so bili pa najhujši, to so bili bratje teh, ki zdaj v Siriji ubijajo. Podobna banda bila. Ne? So tudi sicer zavezniki, ne? Še vedno. SS je imela strašen moralni kodeks. Zato preprosti ljudje še vedno bojo povedali, tudi prejavljali, če ne stali, bojo povedali, nemška vojska ni kradla. Vse ti niso bili SS-ovci, ampak ta moral se je razširila tudi na Wehrmacht, potem tudi na SA in tako naprej. Skratka, oni so imeli zelo strog moralni kodeks. Ja, a ne zdaj jaz rečem, da on imel isto moralo kot pa SS, je hvala lepa. To se pravi, mi nimamo ene skupne človeške morale, tudi nimamo iste etike. To se pravi, jaz lahko pogojno govorim, in o tem je Anžeković recimo pisal, da svetuje on pretiraval, in to je pa tipično katoliško zdaj, čeprav jaz njemu zelo hvaležen, to je Janžeković, moram reči, je moj prvi filozofski učitelj. Torej, jaz sem se največ filozofije naučil pri njem. Potem sem svoje še druge učitelje srečal. No, njega sem tudi osebno poznal, mi je celo poklonil grško novo zavezo, še zdaj imam doma. To je bil edini človek, ki je živel po principih komunizma, mimo gre. Zanimivo. To je bil edini človek, ki je res živel kot komunist. Je pa tudi edini, ki mu komunisti niso dobenega priznanja dali. To ste nejako so dali, masi komu so še dali, njemu pa ne. Ki je pa edini živel po teh merilih. To tako mi je. Drugače ga pa tudi malo lomil. Ne? No in med drugi ga je lomil v tem, da je on govoril, to je en članek, ki mislim, da je v Novih potih je šel, ali že v Znamenjih, etika Jezusov dar človeštva. Ne? To je znan njegov članek. In tam on utemeljuje, kako da je največje Kristusovo delo to, da je človeštvo dal etiko. To je debela uslarija. To je katolicizm.
To ni krščanstvo. Tako da, ta Ježekovič, ki ga jaz zelo spoštujem, ki mu veliko dolgujem, ki me naučil misliti filozofsko, ta je en največjih strupov proti resničnemu krščanstvu. Deloma, ker je Kantovec, to je treba brati samo njegov spis, ki ga je izdal med vojno. In to je bilo izdano v obliki te pomoči, ki jo je oblast slovenska v Ljubljani takrat izdala. So vsi, ki so sodelovali tudi pri osvobodilni fronti, so tudi tu sodelovali, te zimska pomoč se imenovala, zimska pomoč. To je bilo več publikacij, med drugim je tudi ta brošura išla, jo imam tudi doma, mi je to sam je dal še zadnji izvod. To je njegovo spoznavoslovje, to je bila največji problem Janžekoviča, spoznavoslovje, kako jaz lahko spoznam filozofsko resnico. In tam on, bi rekel, govori o tem, v vseh svojih spisih pravzaprav, predvsem pa v tej znameniti knjigi Smisel življenja, ki je njegovo najboljše delo in največje delo, da je smisel krščanstva naredi dobrega človeka. To je pa afront kompletni novi zavezi. Že stara zaveza pravi, Izaija pravi, ki ga potem Pavel citira v pismu Rimljanom, ni ga dobrega, niti enega, ni razumnega, niti enega, ni ki bi iskal Boga. Janžekovič pa govori o dobrem človeku. Kje ga je videl? Ne vem. Niti v herbariju ga ni, niti v antropološkem muzeju ga ni. On ga je pa videl. To je pa čudovit človek, da bi ga doma vnesel. Ampak velika zmota. Tragična figura, bi rekel. Tako da s to etiko in moralo je boljše, da to pustimo v arhivih, s tem je nič. Kristus ni prišel učiti ne etike in ne morale. Čeprav seveda mi dve imava še že kakšno vprašanje, ampak ura teče. In rekli smo, da seveda lahko tudi vi kaj vprašate. Ima mogoče kdo kakšno vprašanje, kakšno misel proti koncu, za konec iz občinstva? Lahko nekaj vprašam. Ja. V svojem življenju si prehodil zelo različne poti, zelo pestre, kontradiktorne pose. A morda lahko sam sebe napoveš, ki bo tvoja naslednja postaja? Nebeso. In to predlagam tudi vsem vam. Ja, torej, jaz nisem samo tisti, danes smo se z mojim prijateljem malo prepirčkali okoli tega, torej, jaz ne samo priznavam, da sem skozi zelo hude zmote hodil. Jaz tudi povem, da je to bil greh, ki ga obžalujem, ki ga priznavam, ki mi ga je sram. Ne gre samo za zmote, veste, nobena človeška zmota ni zaradi pomakljive intelektualnosti. Mi nimamo intelektualnega problema, mi imamo problem z Jezusom. Intelektualnih problemov mi nimamo, to je izgovor. Veliko ljudi mi reče, ja, pa svetega pisma je tako težko zarazumeti. Prvič je to je debela laž, ker je napisano za pastirje, jaz sem bil pastir, zato ga približno razumem. Ti isti ljudje pa kapirajo najbolj komplicirane zabrivski aparat, se veste, normalen človek ne razume, kako ga je treba uporabljati, ampak ti ga kapirajo, Biblije pa ne kapirajo. Veste, mi nimamo intelektualnega problema z Bogom. Tudi ne moralni problem, nekateri tudi moji bratje pravijo, ja, mi imamo moralni problem z Bogom. Ne, ker Bog z nami ni v moralnem razmerju, prosim lepo. Kristus nas ni odrešil, da bi mi moralni postali. Je pa res, da če mi to odrešenje sprejmemo, je pa, bi rekel, kolateralna korist, ne škoda, da smo tudi potem bolj morali, to je pa res. Ne? Ampak to ni cilj, to je smisel. V nebesih bojo sami lumpje, to vam povem. Niti enega poštenega in dobrega človeka ne bo v nebesih. Ampak tisti lumpje, tisti nepošteni, tisti lopovi, ki so priznali, da to so. V nebesih bo razbojnik, ki je priznal svojo krivdo, ki je rekel, ti si križan po krivici, jaz pa po pravici. On ni imel nobenega zakramenta, ni bil nekrščen, nič ni bil, nikoli pri veruku. Nikoli življenju, kaj dobrega naredil, ubija Evropa, vse to je počel. Edino, kar je naredil, edino njegova zasluga, da je priznal, da je to. Medtem, ko on njegov kolega na levi strani, najbolj ni slučajno,
Ta se je pa nočeval iz Kristusa do konca. Ko je trpel, ko je tako visel, to ni bilo lušno zelo, veste. Tudi razbojnika sta trpela, ne samo Kristus. Ne? Zato to je ena izmed zmot, tudi katoliških, namreč, če vprašaš katoličana, kaj je glavni, zaradi česa je Kristus najbolj trpel? Katoličan bo ustrolil, ker je bil križan. A je to res? Kaj mislite, zakaj je Kristus najbolj trpel? On to pove, to je, mislim, da je to predzadnji stavek na križu. Ali celo zadnji stavek. Kaj mislite? Vprašam to. Kaj je bilo Kristusovo največje trpljenje? Zapuščenost od Boga. Namreč, in to apostol Pavel lepo pove, on je njega naredil za greh, ne za grešnika, za greh, dobi se za greh. In seveda, Bog ne prenaša pogleda na greh. On grešnika ljubi, tako daleč ljubi, da svojega sina da za njega, greh pa sovraži, kot se spok da sovražiti. Zato ne bojte se sovraštva, veste, sovraštvo ni gledal, tudi to je ena taka katoliška finta, da je sovraštvo za največji greh. A kje pa? Greh je treba sovražiti. In to prisrčno sovražiti, veste, tako da vam grejo penje na usta. Pa ne odkremšnite. Ampak ne sovraži grešnika. To ni lahko, to je ta dihotomija, to ni lahko, to ni enostavno narediti. Ampak greh je treba sovražiti in Bog sovraži greh. In ker je svojega sina naredil za greh, ne samo za grešnika, za greh, da je vse grehe, tako rekoč, na njegov hrbet položil. Celega sveta. In to ne samo leta 33 po Kristusu, ko se je to dogajalo, ampak vso zgodovino prej in vso prihodnost, ki je še pred nami. Zapravo, vsi ti grehi so bili takrat nabasani na plečih Kristusa na križu. In Bog se od njega odvrne. In takrat reče Kristus svoje zadnje besede, zakaj si me zapustil? To je bilo njegovo največje trpljenje. Križ je bil v tej primerjavi, za nas je to pošastno, veste, križat, jaz ne bi izbral. So boljše oblike umiranja. Ampak v tej primerjavi je bila to igrača za njega. Ampak to biti svojega očeta zapuščen. Ampak to je Bog moral narediti, da je ta bilanca se išla. Namreč, da je moj greh danes odkupljen. Da jaz imam, bi rekel, na banki odrešenja ta konto, tako pozitivn, v takih številkah, da karkoli jaz še naredim hudega in pred mano je še perspektiva, veste, jaz smo še asi kaj za grešiti, da je vse to pokrito. Ampak seveda je pokrito samo, če to naredim, kar je naredil ta razbojnik, zato rešitev ni postani dober človek, kar katoličani učijo, se dobro mislijo, samo to ni Kristusov nauk. Ampak postani razbojnik, namreč razbojnik, ki prizna, da je razbojnik. To je uganka odrešenja. In to vam vsem priznam. Priznajte Bogu, da niste kaj prida, da si ne zaslužite niti pekla, ne. Ker v peklu pokorjava, še to se nismo zaslužili. Nisem čisto razumel. Če ste kdaj videl dobrega človeka? Ne. Ne, nikoli življenje. Videl sem ljudi, ki so naredili posamezna dobra dela. To ja, ampak to še ni dobro šlo. Ne. Ne. Zapravo, da je stvar sto zgrešeno narejeno. Ne, to pa ni res. Dobro. S tem ne bom šel v prepir. Ne? Ok. Jaz verjamem Bibliji, jaz. No, sem vesel, če je popoln človek. Me samo veseli. No, še nekaj. Samo danes latima. Vojna mi je. Se strinjam, da recimo na fizičnemu nivoju nikda ne more biti samo ena plat, vedno bo biti vojna. Ena skrajnost, druga skrajnost. Ampak ljudje, vsak človek pa sebi lahko dobi eno harmonijo. Se pravi, lahko živi v miru, lahko živi v nebesih tukaj in zdaj. Se pravi, Kristus ni umrl, ampak je živ. Živi še zdaj. Svet deluje, svet je, nebesa so tukaj, ne nekoč kot tem. Kdaj? Jutri bo pa spet jutri. Jutri je vedno jutri. Ne postane danes. Danes mora biti mir. Gospa, hvala za vašo izjavo. No comment.
pa mogoče si jaz zdaj čisto na koncu vendarle pridružujem to pravico, tako kot sem napovedala na začetku. Tudi zaradi tega, ker vas potem vabim še tam v tisti kotiček, da se lahko še z gospodom Vinkom Ošlakom kaj pogovorite, se ga ne bomo takoj spustili skozi ta vrata. Skratka, jaz se vam vsem, predvsem gospod Vinko, zahvaljujem za to, da ste te svoje misli nocoj delili z nami in tako kot je rekel, se vidimo v nebesih. Hvala. Hvala.